Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalne Slovenije Bistriške kabelske televizije. Na lokalni ravni smo že tradicionalno ob slovenskem kulturnem prazniku na svečani akademiji v Viteški dvorani Bistriškega gradu podelili priznanja Štefana Romiha z področja ljubiteljske kulture. Nadaljevali bomo s praznikom zaljubljavcev, pustne maske pa si bomo nadeli ob koncu meseca. Nekateri jih bodo morda celo sneli. Sicer pa je običajno čas okrog svečnice, ki ga imenujemo tudi praznik luči. Zelo hladno, tako da letošnja zima ni nobena izjema. Kakorkoli že, sneg je izginil kot kafra in zamenjal ga je dež, ki pa nažalost ne bo spravil takšne ali drugačne politične umazanije, ki se je že začela nabirati v predvolilnem letu. Če imate slučajno načrtu kakšna hišna opravila, vam jih trenutno odsvetujemo. Zato, ker je dobro, da nekoliko počakate. Nemara vas obišče hišni mojster in kandidat za predsednika države v prostem času, Borut Pahort. In namesto vas postori, kar je potrebno. Na parkirišču pred staro telovadnico predali namenu montažno drsališče. Na slavnostni akademiji ob kulturnem prazniku podelili priznanja Štefana Romiha. V DPD Svoboda predstavili poezijo bistriškega pesnika Draga Joviča. V policijskem poročilu o kaznivih dejanjih in prometni varnosti. V športu o visoki zmagi bistriških odbojkarjev na domačem parketu. V rubriki Lokalne novice poročamo o odprtju montažnega drsališča pred staro telovadnico v Slovenski Bistrici. V petek, 3. februarja, je bilo v organizaciji Zavoda za šport na parkirišču pred staro telovadnico predano namenu montažno drsališče. Bistričani smo tako bogatejši za še eno športno rekreativno pridobitev. Več o njej pa v pogovoru s podžupanom Stanetom Mlakarjem in direktorjem Zavoda za šport Marjanom Štimcem. Ja, v občini Slovenska Bistrica smo že na podlagi nekaj predlogov strani naših občanov se odločili, da se to drsališče z umetno maso tudi postavi v mesecu februarju, še posebej zaradi popestritve samega dogajanja v mesecu februarju v teh zimskih časih, malo bolj turobnih, pa tudi zaradi šolskih počitnic, ki prihajajo, da se bodo otroci šoloobvezni, pa tudi starejši, da se bodo le nekako odločili in šli malo tudi v ta del rekreacije trima, tudi še posebej iz tega vidika, ker si marsikdo nekih drugačnih oblik rekreacije, predvsem za otroke, težje privošči, pa smo se nekako odločili za to potezo, ki upamo, da se bo tudi prijela. Bo to drsališče v prihodnje stalnica? Ja, jaz upam, da bo stalnica. Mi želimo seveda tudi to nadgraditi, da bi nekako res brezplačno omogočili vsem tistim, ki želijo se drsati na tem drsališču, da bi jim to omogočili, da bi lahko to bilo tako tudi v bodoče, pa tudi, da ne bi ostali samo pri drsališču iz umetne mase, tudi pri naravnem drsališču, tudi nekoliko večjem, pa tudi mogoče na kakšni drugi lokaciji, ker mogoče ta ni najbolj primerna. Seveda čas bo pa pokazal svoje, kaj je najboljše. Ja, mi smo pravzaprav veseli, da smo lahko to naredili. Jaz upam, da bomo tudi vse tisto, kaj potem zatem pride, lahko pokrili, ker stroški bodo. Želel bi pa, da se čim več mladih, ker smo to radi otrok napravili, pride poskusiti malo v drsanju, pa upam, da bo potem mnenje oziroma neko želje potem, da bi se še kdaj postavljalo večja. Drsanje bo sicer brezplačno, poveva še nekaj o tem, kako bo to drsališče obratovalo. Drsališče obratuje vsak dan v delavnikih od 9. zjutraj pa do 20. ure zvečer. V sobotah deluje od 9. ure zjutraj pa do 12. ure, potem pa od 15. ure pa do 20. ure. V nedeljah pa od 14. ure pa do 20. ure. Mislim, da naši ljudje bojo skozi tukaj in drsalke so nas posojo, poizkusite.
Tudi letos je Zveza kulturnih društev občin Makole, Poljčana in Slovenska Bistrica ob slovenskem kulturnem prazniku v Viteški dvorani Bistriškega gradu pripravila slavnostno akademijo, na kateri so podelili javna priznanja Štefana Romiha za dosežke na področju ljubiteljske kulture v omenjenih občinah. Priznanja za leto 2016 so prejeli Matjaž Lorenci, vodja godbena pihala Kut Janko Živko Poljčane, recitacijska skupina PD Anica Črnejeve Makole, Vaberški fantje, vokalna skupina Kuč Martno na Pohorju, Andreja Tomažič, mentorica in režiserka osnovne šole Partizanska bolnišnica Jesentinje in ženski pevski zbor DPD Svoboda Slovenska Bistrica. Plaketo Štefana Romiha z listino pa je prejela Darja Belič za življenjsko delo na področju kulture. V kulturnem delu sta sodelovala vokalna skupina Kvariton iz Kut Zven Slovenska Bistrica in odrastla gledališka skupina Kut Gaj Zgornja Poskava. V sredo, 8. februarja, je DPD Svoboda Slovenska Bistrica v dvorani na Kolodvorski pripravila slavnostno prireditev posvečeno bistriškemu fotografu in pesniku Dragu Joviču. V okviru kulturnega programa prireditve Dragovih poezij so nastopili glasbena skupina Jazzit, Twirling Klub Sašo, ženski pevski zbor DBD Svoboda in glasbena skupina West Strings, ki je premierno predstavila prvo uglasbeno pesem izpod peresa Draga Joviča z naslovom Nežno. Daleč, daleč tja zbežala bi.
Policisti Slovenije Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Obravnavano je bilo 20 kaznivih dejanj, od tega dve kaznivi dejanji velike tatvine, eno kaznivo dejanje tatvine, kaznivo dejanje lahke telesne poškodbe, kaznivo dejanje zatajitve, kaznivo dejanje goljofije, 6 kaznivih dejanj poškodovanja tuje stvari, rop, poslovno goljofijo, izsiljevanje in 3 kazniva dejanja nasilja v družini. Slovenska Bistrica. Storilec je vlomil v stanovanjsko hišo skozi lesena vrata terase ter iz notranjosti odtujil več kosov srebrnine in s tem lastnico oškodoval za približno 1000 evrov. Neznani storilec je na parkirnem prostoru namerno poškodoval oziroma preluknjal 2 pneumatiki na osebnem vozilu ter s tem lastnici povzročil za 150 evrov škode. Laporje. V župnišče sta na silo vstopila 2 mlajša moška, stara med 18 in 25 let, te z uporabo sile izvršila tatvino 2 mobilnih telefonov in nekaj gotovine. Na policijsko postajo je občan podal prijavo, da je neznani storilec v telovadnici osnovne šole iz garderobne omarice njegovemu sinu odtujil mobilni telefon znamke Samsung in ga s tem oškodoval za 400 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 10 prometnih nesreč. V 2 primerih so policisti odstopili od ogleda kraja prometne nesreče in udeležencem izdali pisna obvestila. Zaradi kršitev cestno-prometnih predpisov je bilo podanih 7 obdolžilnih predlogov na okrajno sodišče v Mariboru, izdanih je bilo tudi 82 plačilnih nalogov, 4 vozniška dovoljenja pa so bila začasno oduzeta. Odbojkarji Slovenske Bistrice so v soboto 4. februarja odigrali tekmo 14. kroga 3. Slovenske lige Vzhod. V športni dvorani v Slovenski Bistrici so premagali Mežico s 3-0. V prvem nizu so zmagali s 25-20, ostala dva pa dobili s 25-19. Bistriški odbojkarji so na lestvici z 32 točkami na 2. mestu. Za vodilno Mislinjo zaostajajo za 5 točk. Spoštovane gledalke in gledalci lokalne bistriške televizije, to je bilo za nocoj vse. Po napovedih vremenoslovcev nas čaka še en mrzel val. Ostanite na toplem in nasvidenje do prihodnič.